Nekateri pravijo, da je v našem mestu živeti vedno lepše. Sam sem prepričan, da je temu res tako. In to me je prepričal tudi eden od mariborskih poslovnežev, ki sem ga nekaj dni nazaj srečal v Ljubljani. Dejal mi je res posel Ljubljani, ampak veš, Ljubljana ni v Mariboru. Duša in telo in srce mi je v mesto ob Dravi in želim se vrniti nazaj. Tudi to je verjetno eden od dokazov, da Maribor vse bolj izgublja sloves mesta izgubljenih priložnosti in vse bolj postaja mesto priložnosti. Dajmo priznanja lokalno. Naj Mariborčanom 2008, naj osebnostim, naj podjetjem, naj dogodkom, kajti ti so namreč del našega življenja. Vsem, ki so mi zaupali in mi sledili na poti do tega meni dragocenega priznanja, iskrena hvala. Nas ostale pa učijo strpnosti in kako sprejemati drugačnost, kar je v današnjem času še posebej pomembno. Roke, pa ja jaz poznam. Vsi so različni. Zato bi se skregali. Potem pa rabijo čist nekega tretjega. Ne vem, ti sem si zaslušal, jaz to ampak. Spomnim se prvega dneva, ko sem pošlo prišel. In potem, ko sva z prejšnjim generalnim direktorjem to skorektno prvno predavajo opravila, in potem je on šel in jaz sem se sedel na tisti sedež, in se mi bom malo vrlo, to pa je dolga skupna. Zdaj, kam kakoli se bo življenje obrnilo, kakorkoli bo šta kriza, zvani sta vas zastredala, nekaj se sveti zabrojite, za direktore pošte, če dobro zdravljamo, učili hvala, glede na to, da sem bila na listi nominirancev med najmlajšimi, pomeni, da se je moja karjera še ne začela. In to zaupanje, ta nagrada, je dodatna spodbuda, pa tudi obveza za moje delo v prihodnje. Tvoja je še edina kritika družbe, vse ostalo je realično. Tako da, dame in gospodje, krize, ko se menimo, so samo v glavi. Edina kriza je kriza Boga. To ni samo moje osebno priznanje, glede na to, da je za meni politika 2008. To je priznanje vseh tistih, ki v mestu kreiramo lokalno politiko. Recimo na čovnu imamo zelo veliko prostora, na blekah imamo prostora, ne, za sponzorje, tudi recimo na dresih, ne, na veslih. Vsem, ki so bili z menoj na vseh tih turnejah, ki so snemali, ki so pripravljali predstave, se tudi jaz najlepše zahvaljujem. In leta 2008 so za ta dogodek najzaslužnejši vsi, vse Mariborčanke in vsi Mariborčani. Menim namreč, da je to priznanje namenjeno mestu. Namenjeno je tistim dobrim ljudem, ki vedo, kaj je srž kulture nekega naroda. Na čas mi je, da lahko konco naše predikve razrecimo tudi na osebnosti. Novinarji so izbrali dr. Verka Vesavljeviča. Prizadevajo za projekt, ki dejansko nima mnogo posnemovalcev in v bistvu ena majhna skupina, ki prizadeva desetletje spraviti na oder nekaj, kar danes živi in je popolnoma naš vsakdan. Mislim, da v teh 20 letih ta skupina entuzijastov, katere sem bil član, je res doživela več ali manj priznanja svojih pacijentov. Veda smo kljub temu skušali naše mesto postaviti kar, bi rekel, čvrsto na karto, reproduktivno karto Evrope, bi rekel, karto, strokovno karto našega vsakodnevnega dela. In zato mislim, da delim z tem priznanjem tudi eno posebno, bi rekel, zahvalo mojega tima entuzijastov, ki so z današnjim dnem tudi dobili eno tako priznanje našega mesta. Hvala. Res hvala. Pa še izbor Mariborčanov. Ti radi prisluhnejo Tonetu Partiću.
ni prišlo, da bi lahko nocelil to veliko priznanje. In čeprav sem znan, kot več govoren, si tudi nisem nič pripravil. Mene z vami je že bila velika čas, ko sem nam imel pozoriti časopisov, ko sem videl, da kako časni družbi nominirali, co sem se znašel. Vsako od njih, nekatere sem na svetu srečal, sem pripričan, da bi si najmanj tako, če ne bolj, zaslužil ta laskavi naziv. Za me je to velika obveza, že jutri ne vem, kako naj hodim po mestu, kako naj Mariborčani, če smo Mariborčani izbrali. Hvala.